Smo? Ja. Torej 78 glasov proti zakonu o nalezljivih boleznih in en glas v podporo zakonu. To je bil vaš glas. Kako, na čem temelji vaša odločitev? No, jaz sem ves čas pristaš enega stališča, in sicer, da mora vlada v kriznih razmerah imeti manevrski prostor, da se v stiski lahko zelo hitro zgane, da lahko v krizi ukrepa. Ne pa tako, kot je sedaj predlagano, da je lahko k tlom potiska en cel kup neumnih in sleparskih pravnikov, ki potrebujejo cele mesece, da se nagobezdajo v razpravah. Temu odločno nasprotujem in sem vedno zagovornik tega, da imamo vlado, ki je sposobna vladati, ne pa vlado, ki se mora pogajati s vsemi mogočimi deležniki, zato da sploh lahko sprejme kakršnokoli odločitev. Torej ste v bistvu potem takem edini v tem parlamentu, ki razmišljate tako oziroma svojo pozicijo pravzaprav razumete tako? Ja, zdaj, kar se tega glasovanja tiče, zanesljivo. Ampak jaz gledam to bolj z pozicije ali pa zornega kota, kako se posamezen poslanec, kakšno relacijo vzpostavlja z javnim mnenjem. Jaz namreč mislim, da ukolikor poslanec državnega zbora v kakršnikoli obliki upošteva javno mnenje, potem se spreminja v navaden stroj in potem za državni zbor praktično ni potrebno nič. Ni potreben zdrav razum, ni potrebna sposobnost razmišljanja, ni potreben pogum, ni potreben afirmativen odnos do države in do domovine, ni potrebno skratka nič. Jaz mislim, da vsak poslanec, ki pripisuje kakršenkoli pomen javnemu mnenju, je čisto navadno zbegano niče. Zakaj javno mnenje ni pravzaprav nič drugega, kakor neuzgojen nevednež, ki vsakomur oporeka in največ govori o stvareh, ki jih najmanj razume. Se pravi, vsebino takšnega zakona, kot je spisan trenutno, boste podpirali še naprej? Seveda. Spremembe nobene niso potrebne. Kar se mene tiče, spremembe niso potrebne. Hvala lepa. Se lahko sem vprašal, ne bom vas vprašal, kako boste glasovali, ampak mogoče kakšen rezultat očekujete, glede na to, da dobro poznate ostale poslance in njihove preference. To verjetno mislite rezultat glede glasovanja za ministra brez listnice za digitalno preobrazbo. Rezultat bo en ali dva glasa v prid ali pa v minus. Zdaj, kako bo pa, vam pa odkrito povedano, ne vem povedati, ker tudi za moja dva kolega, ki sta prisotna na seji danes, eden je namreč odsoten, ne vem, kako boste glasovali. Jaz pa sem že jasno povedal, da bom proti. Zaradi tega, ker se ne strinjam s takšno organizacijsko spremembo, ki jo vlada zdaj pripravlja, 4 do 5 ali pa 6 mesecev pred koncem mandata, to gre za resen poseg v organizacijsko strukturo in to se v tako kratkem času ne dela. Če se že take stvari delajo, se delajo vedno na začetku mandata, ne pa na koncu mandata. In to je tista moja drža, ki jo glede tega konkretnega primera zastopam in sem tudi javno in jasno povedal, da bom temu nasprotoval. Najlepša hvala. Ja, torej, nekako včeraj je bil zelo razburljiv dan tudi v hramu demokracije. Ni bil izglasovan zakon, ki ga je pravzaprav napisala koalicija, torej zakon o nalezljivih bolezni, pa tudi o demografskem skladu se ni včeraj odločalo. Kako vidite vse te poteze, pa vse te v bistvu spremembe stališča, tudi rezultat glasovanja 78-1, en tak mogoče komentar? Vse je v bistvu prozorno, zgodba je zelo prozorna. Prvič, moment referenduma, ne? Ta vlada se v bistvu ustraša ljudi, ki so v nedeljo, prejšnjo nedeljo šli na volišča in jasno povedali, da se da zakon o vodah je slab, ampak da so tudi proti vladi. To je dejstvo. Drugi moment je, da ta manjšinska koalicija približno ne ve zjutraj, kako bo glasovala večina v tem državnem zboru. In je v bistvu čez noč zgubila glasove, ki so ji zagotavljali, da bi sprejeli zakon o nalezljivih boleznih in demografski sklad. Zato so se na nek način taktično umaknili in šli, bom rekel, s tem manevrom, ker jaz ne verjamem, da so spoznali, da so zakoni slabi, ne?
ampak so spoznali, da glasov nimajo. Ne. Verjetno se lahko danes tudi približno ista zgodba naredi, minister oziroma kandidat za ministra na boljšem škos. V glavnem, če po črto potegnem, ta koalicija v bistvu zvečer ne ve, kako bo zjutri glasovala in to je zelo neodgovorno do države, do državljank in do, bom rekel, do vsega tega sistema, v katerem smo se znašli. Zato je bilo res dobro, da bi mogoče pa vendarle predsednik vlade vezal zaupnico na nek zakon in bi potem videli neko čisto zgodbo, kdo je opozicija in kdo je koalicija. Če ne bo se odločil za to potezo, da bi vezal zaupnico na enega od teh dveh pravzaprav potez, kaj mislite po vaše, da še preostane vladi? Glede na to, mislim, vladi bo na nek način ostalo to, da bo ostala na svojih stolčkih, da bo še vladala, ampak brez pravih rezultatov do naslednjih volitev, ker pravih zakonov ne bo več mogla sprejemati in mislim, da se bo taktično umikala in sprejemala samo tiste zakone, ki so všečni za ljudi. Ljudje bomo pa pač mogli počakati do predčasnih pa rednih volitev. To je zelo, zelo preprosto žal. Pa mogoče samo še to eden od argumentov, zakaj torej so se naposled obrnili proti lastnemu zakonu. Predsednika vlade je bil sinoči, da bi utegnil ta zakon odvrniti ljudi do cepljenja. Vemo, precepljenost je nizka, kako to vidite? Pa seveda po drugi strani demografski sklad, ki pa se mu je obetal prav tako referendum. Jaz mislim, da je ključno samo nedelja, prejšnja nedelja ta referendum, ta upor ljudi, ker tukaj pa vem, kako stranke v koaliciji delujejo, da se čez noč ne spremenijo. Ne? Če so govorili še, ne vem, ob 8. zvečer, na predvečer sprejemanje zakona, da je zakon odličen, da ga moramo sprejeti naslednje jutro. Ne verjamem, da so prišli do tega spoznanja. Prišli so do spoznanja, da v bistvu na tak način, s tem manevrom lahko mogoče si podaljša še kak mesec ali več vladanje. Vprašal sem, kakšen rezultat pričakujete danes, oziroma mislite, da bo gospod Andrijanič potrjen danes ali ne, ali je to tvegano? Lejte, jaz bi tvegano je napovedovati v tem državnem zboru kakršnokoli glasovanje. Jaz pa pri sebi imam listek zapisan in mislim, da se bo tako naredil, ampak tega nisem jaz rekel, počakamo do še ne 2-3 urce bomo mogli. Hvala lepa. Ja, torej, zanima me vaše videnje, glede na včerajšnje dogajanje v zvezi z zakonom o nalezljivih bolezni, proti kateremu so naposled glasovali tudi poslanci koalicijskih strank in pa seveda ta umik oziroma predstavitev glasovanja o demografskem skladu potem na jesen. Kakšna je to v bistvu zapuščina za poletje, da tako rečem, kako ocenjujete te manevre? Zdi se mi, kot da bi vlada obupala, nad vsem dvignila roke in komaj čakala, da se začnejo počitnice. To mi sporoča včerajšnji umik zakona o demografskem skladu in pa padec zakona o nalezljivih boleznih. Naj spomnim, to sta bila dva zakona, ki sta bila še v sredo ključna zakona za to vlado. Potem so pogotovili, da nimajo dovolj glasov in ju želijo čimprej pozabiti ta svoj fiasko. Tako da v neki urejeni demokraciji bi predsednik vlade, ko bi ugotovil, da nima v parlamentu dovolj glasov, potegnil potezo. Na njemu je, da potegne potezo. Lahko bi zahteval glasovanje o svoji zaupnici ali pa enostavno ocenil, da vlada ne uživa več dovolj zaupanja in najboljši protikrizni ukrep so predčasne volitve in pozval, da gremo na predčasne volitve. Ampak Janez Janša ni človek, ki bi to naredil in bo držal za talca to državo, te ljudi, dokler bo lahko oziroma dokler mu bojo nekateri poslanci in poslanke v tem državnem zboru to omogočali. Se potem ne torej strinjate z argumenti predsednika vlade, da je v bistvu ZNB na koncu bil neizglasovan zaradi tega cepljenja, ker je nizka precepljenost, da bi utegnil zakon še bolj odbrniti in po drugi strani demografskemu skladu vemo prav tako grozi na nek način referendum, vsaj v tej obliki. Ete, predsednik vlade je rekel, da je ozračje pregreto, ne? Pozabil pa je povedati, da je to ozračje pregreval mesece in mesece on. Dajmo se spomniti, kaj je 14 dni rekel. 14 dni nazaj je rekel, da vkolikor se ljudje ne bodo cepili, se bo ta država zapirala. Včeraj razloži,
da se ne bo nič zapiralo in prenese vso odgovornost za reševanje epidemije na ljudi in zraven seveda tudi zelo jasno pove, kdo bo jeseni kriv, vkolikor se bo epidemija razširila, krivi bodo ljudje. In zato pravim, da je vlada dvignila roko od problemov in se je začela ukvarjati sama s sabo. Ne ukvarja se več s potrebami ljudi, s težavami ljudi. In zato je odgovorna politika, odgovorna vlada šla na volitve in ljudem omogočila, da povedo, kakšno vlado si želijo in da se stanje v tej državi normalizira. Ker brez normalizacije stanja v tej državi mi ne moremo strmeti k razvoju. Hvala. Hvala. Mogoče še samo to, kakšen razplet čakujete današnjega glasovanja ministra Janeča? Ker zdi se, da je nekako Janez Janša potegnil oziroma naredil dva koraka nazaj, da bi danes vendarle dobil ministra. Včerajšnjo novinarsko konferenco in pa poteze predsednika vlade lahko razumemo tudi kot poskus pridobitve tistega manjkajočega glasu, ki ga potrebuje za izvolitev novega ministra. Danes je predsednik vlade v državnem zboru, pri zadnjem ministru tega ni storil, kar pomeni, da situacija je kritična. Jaz pa verjamem, da vsak poslanec bo glasoval po svoji vesti in če vidijo to, kar vidimo v LMŠ-ju, da je ta vlada grožna za razvoj in demokracijo Slovenije, da ne spoštuje pravnega reda, da ogroža demokracijo, potem bo danes minister padel. In vkolikor bo danes minister padel, bi pa moral predsednik vlade potegniti potezo in odstopiti ali vezati zaupnico na neko svojo odločitev. Ampak, kot sem že rekel, gospod Janez Janša se bo boril na oblasti za vsako ceno in to dokazuje tudi danes. Jaz verjamem, da v teh urah, ki nas ločijo do glasovanja, bo predsednik vlade saj z enim ali dvema poslancema, ki niste iz njegove stranke in niste iz koalicije, opravil temeljit pogovor. Potem bomo pa videli, kje smo. Teče, izvolite. Torej, včasih kar malo pozabimo, da so politiki v prvi vrsti ljudje, ampak zdaj je bo priložnost odločiti sami, da nekaj časa so. Mogoče kaj je tisto, kar vas najbolj sprošča, če se najbolj veselite v prostih dneh? Prav gotovo, komaj sama pričakujem malce oddiha, malce nekaj prostih dni, dopust, ki ga bom izkoristila najverjetneje v kakšnih bližnjih toplicah, termah, vsako leto jih obiščem kakšne, da spoznam pač tudi slovensko ponudbo po tej plati in se tudi dodobra odpočijem. Najprej potrebujem to. Prosim. Bone ste že uporabili ali? Lanske bone sem pokoristila, ravno tako v enem od slovenskih termalnih zdravilišč. Letos načrtujem podobno. Mogoče že to, zbrav zaradi teh dveh let, so se vaši plani za počitnice tako kot mnogim kaj spremenili, so tudi kakšne dvome, ste prej potovali morda tudi po tujini radi? Seveda, zaradi COVID situacije, vsekakor je način preživljanja dopusta zdaj malce drugačen. Tudi zaradi politike so plani malo bolj kratkoročni, ampak predvsem je COVID tisti, ki vpliva na to, da vseeno se ne odločam za kakšno daljše destinacije. Super. Če bi samo zato, ker imamo v arhivu, pa ja. Bo videli vaše ime, priimek, samo da ne bo kakšne pomote kdaj. Uh-huh. Monika Gregorčič. Najlepša hvala. Tudi vam hvala. Hvala.
vsi ga povračujem zadnjič. Vse ne bomo dali. Vse ne bomo dali. Masko? Masko dva, masko. Ok, kam gledam? Masko dol? Masko dol? Masko gor? Gor je malo. Gor, ok, žal. Dobro. V prvi vrsti si bom prizadeval, da digitalizacija postane nacionalna prioriteta in projekt, ki združuje ne samo celotno družbo, ampak tudi vso slovensko politiko. Sam vidim digitalno preobrazbo kot timski šport, v katerem lahko Slovenija zmaga samo, če igramo vsi skupaj. Je to po vašem mnenju danes današnji rezultat, tudi del ekipe NSI postajate, dejansko pokazatelj tudi koalicijske trdnosti, vsaj za premijer? Želim se zahvaliti Novi Sloveniji za to priložnost, da so me sprejeli kot zunanjega strokovnjaka in verjamem, da bomo odlično sodelovali. Bomo pa zavihali rokave že kar takoj, se nas čaka zelo veliko dela, časa pa ni veliko. Moja prioriteta bo uresničevanje 40 ukrepov, ki smo jih pripravili v okviru strateškega sveta za digitalizacijo. Vemo torej, kaj moramo narediti, sedaj je treba pa pač zavihati rokave. Ako še gospoda Tonina, prosim, gospod Tonin, kako vi razumete, sam če lahko kako vi razumete ta rezultat 45 proti 44 odločilen glas Franc Juša, ki ide v te koalicije, ampak jo je odprl, omenil je številne pritiske, kako vidite ta rezultat? Dobar dan, se pravičujem. Dobar dan vsem skupaj. To današnje glasovanje pomeni, da se vlada ponovno lahko osredotoči na tiste bistvene stvari, ki jo čakajo v prihodnosti. Digitalizacija je zagotovo ena izmed ključnih stvari, ki Slovenijo čaka, če želi ujeti najbolj razviti svet. In tukaj smo veseli, da smo danes dobili novega ministra, ki se bo pridružil vladi, s tem pa tudi ministerski ekipi Nove Slovenije, zato da bomo lahko večje rezultate dosegel tudi na področju digitalizacije, da bo koordinacija vseh ministrstv na tem področju še boljša, še bolj intenzivna in da bomo po enem letu lahko obrnili list in rekli vse, kakor je bilo vredno in da je bil to korak v pravo smer. Po nedeljskem referendumu jaz verjamem, da se strasti počasi umirajo. Tudi sama vlada je bistveno k temu prispevala, ker smo umaknili iz nadaljne procedure vse dva zakona, ki sta najbolj razumevala slovensko javnost, pa tudi opozicijo in pa celo državni svet. Današnje imenovanje ministra pa kaže, da ima vlada še vedno ustrezno podporo v parlamentu in da lahko mirno nadaljuje svojim delom. In prepričan sem, da bodo tudi te poletni dnevi in ta oddih prispeval k temu, da se vse stvari nekoliko umirijo in da se jeseni ponovno lahko posredotočimo na okrevanje gospodarstva, na okrepitev našega javnega zdravstvenega sistema in seveda tudi na vsesplošno digitalizacijo Slovenije. Sami pa ste ugotovili, da pa že dolgo časa vemo, da je naša vlada manjšinska in da zato za različne načine, za različne zakone potrebujemo tudi podporo z opozicije in tukaj se vedno opozicija loči na konstruktiven in destruktiven del in danes smo tudi z konstruktivnim delom opozicije lahko izvolili ministra, da vlada lahko deluje nemoteno naprej. Hvala lepa. Srečno. Hvala za vse. Thank you.